Spoštovani gospod reporter Milan Cempanovno na sedi resnice, zagotovo poznate zgodbo, ki se je zgodila pri Zgornji Polskavi, ko je voznik z mopedom po noči, ko je bila seveda temperatura krepko pod ničlo, padel in so ga na to rešili policisti. No, on je seveda prijavil, da je padel v lovsko past, policisti pravijo, da je bilo drugače. Imel sem pa srečo, da sem dobil vestilo, da je pravkar ta gospod na zagovoru tukaj na mariborski policiji in jaz sem pravkar prihitel sem. Pa bom vprašal tu gospoda višjega inšpektorja, ki ravno opravlja to zaslišanje. Dober dan. Ja, zdravo, tak načet, vi ne smete biti zraven pri zaslišanju, tako da jaz vam lahko to na hitro samo. Ja, prosim, dajte povedati, ja, kaj je bilo. Ja, mislim tudi nekaj za razlagati. Z medijev ste bolj ko ne vse zvedli. Občan je pač pod vplivom alkohola z mopedom doživel prometno nesrečo, pa da je klical nas je, zmislil se je zgodbo, da je ujet v past, mi smo ga pač hvala Bogu našli, o tej zgodbi ni bilo ne duha, ne sluha, tako da pač bo ovadba sledila, ko naredimo zapisnik, pa raziščemo stvari. Aha, torej niti približno ni res bilo. Ti si me našel, ja? Občan, jaz nisem bil tam, našli so vas. No, te pa mislim, takrat sem bil tak, kaj pa se prej dogajalo, pa vem samo jaz. Samo ste lepo spucali tote pasti, da ste jagre obranili, ker tako eno skup držite. Tudi kaj nosite pištole. Lovci nimajo pištole. Kaj ti tri naštejen, ko imajo pištole? Štiri. Eno, kaj pa se po vaše zares zgodilo? Nič, pelo sem se normalno, tako se vsak pelje z mopedom, ispravnim, registriranim, normalno, pač malo bolj počasi. In sem se počasi pelo, ker sem previden, ker nisem divjak, je to ta pas, ko je bila nastavlja, zaznala verjetno, da sem divjat, ali kaj se je to ta mreža spustila, in me dol z mopeda cuknila k drevi. Prav k drevi so zrali. Prav, kot toti gusarski filmi. Ja sem se pa sral, pa kaj si ti normalno, naenkrat od bilance gor, pa se ti misliš, da je NLP, ali kaj da je prišel. Sem sam sebi rekel, pa kaj ti si normalno, ali kaj en Mussolini špricer sem spil. Tam bi reši ostal. Jaz bi samo zdaj ob tej vaši pravljici dodal, da ko smo mi prišli, ste imeli 1,20 alkohola v krvi. Pa pravim to, ko smo mi prišli komaj. Kaj to je 1,20, je? To tak ni še niti bilo za odzem pred kratkim. E pa to je po starem, je to 2,40. Ni staro, novo, 1,1, 2,2. 2,1 so tri pike doma, kaj se ti meni govoriš? No in zdaj, če je res bila ta past, kar se meni tu zdi malo neverjetno, kak ste se rešili? Ja, tak da rešil sem se, dobro, da gledam tote filme, da mi spomin pa, da mi mozak radi, razumeš? Zrak sem zajel, trebuh not potegnil, pa sem se vun skozi one kare zvleko, pa skočil dol. Tako da sem si nogo zvil, pa to bolj pa sem odkrum pa tja, na motor, hoto iti, ne vem. Veš, da sem bil paničen, celi gotov, v smislu, ki zdaj so še neke klešče, tu zdaj bo še nekdo vsrljiv. In tako, kak sem se na motor vsedil, seveda sem padel v nezavešče, prej nisem dihal, 4,5 minute, ali koliko sem se reševal, vun 5, 6, ne vem. In valjda sem ležal pod mopedom. Nekaj te svije ne morajo povejati, tako je bilo. Občan, še enkrat, nobene pasti ni bilo tam, sami ste klicali, sami ste si zgodbo zmislili, zdaj bote pač sami posledice nosili. To mu že videli, kam tak advokata vzel, iz Bistrce. Ker tak to jagri pa policaj skupijejo. Mene za en šprica, zdaj sramota. To je sramota. To treba iti do predsednika. Dobro, hvala lepa, da nas zdaj ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar, marsikomu smrdi.